Si predstavljate, kako bi bilo, če bi stari Grki imeli telefone? Ne bi bilo maratona. Kaj? Perzice smo premagali. Ok, 42 km laufat, pol umret. Ah. Zmagali smo! Ne verjameš? Ok, pridem ke. Zdaj pa brez šale. Pridite k nam, eno leto ne plačujte naročnine in brezplačno govorite z več kot 500 000 Simobilovimi uporabniki. Z odličnimi telefoni. Plačaj manj, govori več. Simobil. Povej nekaj lepega.